Živjo, sem nekoliko prehlajeni Matej Cepin in poslušate 41. epizodo podcasta Goreči grm. V njej ponovno gostim sestro Andrejo Godnič, Kraševko in Uršulinko, ki živi in deluje v težkih razmerah kaotične Venezuele. Sestra Andreja je letos poleti po januarju prejšnjega leta zopet za nekaj časa obiskala Slovenijo. In glede na to, da vas je 8. epizoda, v kateri je tako doživeto spregovorila o svojih gorečih grmih, močno nagovorila, sem jo prosil, če bi se mi še enkrat pridružila. Za njen obisk sem tudi tokrat izvedel tik pred koncem in tudi tokrat se mi je pridružila ravno preden je zapustila Slovenijo. Glede na to, da v Venezueli živi v zelo težkih razmerah in glede na to, da tudi Evropo pretresajo izzivi, s katerimi se že dolgo nismo soočali, me je zanimalo, kakšen je njen pogled na dobo, ki prihaja, ter kako zastaviti svoje življenje, da bomo tej dobi kos. Ne, nisva govorila o zviševanju cen elektrike ali o politiki, predvsem sva govorila o tem, kako postaviti svoj vsak dan, da bomo zmogli nositi bremena tega časa. Tiste, ki sestre Andreje še niste slišali govoriti o njenih gorečih grmih, vsekakor vabim, da morda celo najprej prisluhnete 8. epizodi. Tam govoriva o njej, tule pa bolj govoriva o vseh nas. Zato gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Pozdravljena sestra Andreja, dobrodošla ponovno v Gorečem grmu. Hvala lepa, sva se glih fajne jedla zdaj tako. Ja, danes sva obrnila najprej praznovanje, potem pa snemanje. Hvala. Leto in tri četrt skoraj je od najnega zadnjega srečanja, od 9. epizode in jaz sem dobil kar veliko odzivov na to epizodo. Veliko ljudi je rekel, da te je poslušalo povečkrat, da jim je tudi v marsičem spremenilo kakšen pogled. Si ti tudi dobila kakšen odziv? Matej, res prosim, vse, ki poslušajo zdaj tokrat, da če se kaj zgodi, če se jih kaj dotakne, recimo, kakor so mi potem pripovedovali, da mamica pa hči, stavlja v enem takem napetem, mal konfliktnem. Pa je pa ena in tudi ta druga poslušala, mislim, da goreči grm od Mateja. In da sta se spogledali, ko sta se spet videli in sta rekli, evo. In da je bil prav goreči grm povod, da sta se lahko slišali, da sta si lahko izrekli in da ste se lahko spravili. Jaz bi res, Matej, na tem kraju res rekla vsakmu, če se to zgodi, če čutiš ali pa če te nagovori, ne, ali pa če se te dotakne, ali pa če te razsvetli neki, da vsi damo slavo tistmu, ki mu gre, ker to ni Andreja ali pa Matej. To nismo mi, ki smo tako grozno imenitni, pa pametni, pa tako široko razgledani. To gre za delovanje, ki Matej tako pobožno moli, da to se kar zjoče zraven, ko ga poslušaš. Da res bi vse to služilo, da bi Milina, da bi Sveti Duh, pa tudi da bi Jezus, da bi nebeški oče, da bi Mati Božja in tako, da bi oni res prišli preko te hvalov. In odgovorili na to, kar ti si zdaj v tem trenutku in ko poslušaš. Ne? In ko ti to doživiš, če doživiš, potem da daš slavo njim. In rečeš, dobro, ona dva, dobro, no, sej, Andreja, že nekaj ploza tam, ampak to, kar se mi je dogajalo, se mi dogaja, ker je šlo skozi njo, ker je šlo skozi Mateja. Da bi res Gospod dobil vso slavo, ki mu gre, ker dejansko, ker se on dotakne, to je tisti okus zdravljenja, veselja, radosti, moči, luči, ki samo on lahko da, mi dva ne. Da ne dajo nama ne. Zaslug za to, ampak ne. Se naslonijo, stavijo na kakšno malo bolj trdno delnico, ne, ki ne bo tako hitro padla, tako, in da kot tudi, mi dva. Da zmeri molimo in kličemo svetega v vsem tistim, ki so ti instrumenti, sploh Matej tle, socialna akademija, da bi res bili dober inštrument, da bi lahko prišel v miru skozi Jezus. Dokaj nenavaden čas je september za tvoj prihod iz Venezuele, kolikor vem, imate tam tak ritem, da nekak za nov let si praviloma hodila na 3 leta, ne, ampak vidim, da to se zdaj nekaj vse spremenilo. Kako to, da si tukaj in predvsem, kakšno je zdaj stanje v Venezueli? Drugače sem jaz, začnem zdaj 3. grem v Italijo in sem, imamo en program mednarodni, jaz sem med organizatorji in ko smo videli, da moram kupiti karto za Italijo, smo rekli, ma dobro, če že greš pedi, da še ka mami, so rekli moje sestre. In ker imamo avgusta počitance, ker jaz drugače delam na šoli, so mi rekli, da 5 za 2 meseca.
tako da sem avgust, september bila tle. To še ni bilo nikoli najbrž, ne? Drugače, z Peruja sem hodila na 3 leta, 3 mesece vsakič. Aha. Sem bila 2011 prvič, enih trikrat sem bila tako. In navadno sem bila vedno julij, avgust, september. 2 meseca sem bila bolj sestrami pa doma, 1 mesec sem šla pa po Sloveniji malo oznanjevati, da Jezus dela čudovite dela. Uh-huh. Takrat decembra sem pa morala iti zaradi potnega lista, pa pandemija je bila tako, da je bilo vse, aha, da je bilo vse malo tako. No. Zdaj v Venezueli pa naj bi imela samo 1 mesec, ker je druga politika, ampak je gospod tako uredil, da sprašuješ, kako je tam. Zdaj jaz skori nisem nobenmu kaj dosti govorila, razen mojim sestram, no, pa doma, ker moram priznati, veš, da me Venezuela me kar drma. Kako se to reče po slovensko lepo? Vznemirja. Ja, je zelo boleča. Za me je Venezuela zelo boleča. Prvič zato, ker živim na eni zelo bogati šoli, sem v takem krogu bogatih, privilegirancev, v enem mehurčku bi človek rekel, samo 5% vseh Venezuelcev. In mi je že to čudno, ker sem šla v misijonstvo, da bi bila zreveži, ne? Že to mi meče vrvalke van in sva mola zdi, sem kar to, dokler mi ni dal, vse sem postal vse, sem kar nekaj tam grizla. Po drugi strani je pa tudi za te 5% privilegirancev je situacija tako huda zaradi diktature, zaradi humanitarne krize, zaradi 7 milijonov beguncev, ki so šli ven, ki se ne da. Struktura, vse, kar naj bi država poskrbela za dobrobit, je popolnoma uničeno, ne deluje, ne nič. Da je življenje tam, kot da bi bil en film, no? Horror film jaz. In sem prav pravila, ne, zdaj sva se pogovarjala z Matejem, da sem prišla, sem bila tako čudna, jaz sem rekla, kaj je to, da šele zdaj na duhovnih vajah, kot da bi imala adrenalin popustil. Ker si tam, si vsak dan... Napeta, ne? Ja, jaz se spomnim, ko Milena prišla nazaj iz Ukrajine, ker je rekla, je bila na zahodnem delu Ukrajine, kjer ni vojne, ampak ko je prišla domov, da je šele po nekih dneh začelo popuščati napetost, čeprav je bila na enem delu Ukrajine, kjer ni vojne. Ampak ti si non-stop pod, si v izrednih okoliš in jaz živim, ja, izredno, ta Venezuela je grozna. Ne? Ampak če primerjaš glede na leto in 3/4 nazaj, ko sva se videla nazadnje, je slabše, boljše, enako? Veš, jaz sem mislila, že 2019, ko sem prišla v Venezuelo, sem kaj, to je dno. Uh-huh. Ko vidiš, ko iščejo med smetmi, ko vidiš, da mora dobiti službe, ko vidiš, da je toliko otrok lačnih in to, veš, to je dno. Zdaj, ko pa 3 leta potem, pa vidiš, da dno nima dna. Ker to je ena najbolj bogatih držav v Latinski Ameriki, ki 22 let nazaj, mislim, nisi mogel, z najhujš domišljijo si nisi znal predstavljati, da lahko gre. Zaradi pač enih kriminalcev, stvar tako hitro, ki so bili demokratično izvoljeni. Da lahko eno stabilno gospodarstvo, eno izredno, mislim, prvi z nafto na planetu, da zaradi slabega gospodarstva in zaradi kraje, ne, ker to gre za organizirane mednarodne organizacije in trgovina z ljudmi in drogami in ne da ni, da potem v 22 letih tako slabo gospodarijo, da so si v bistvu skoraj vsi požagali vejo, na kateri so sedeli. Ne? In da demokracija še zdaleč ni garant. Ne? Jaz se spomnim stresa, ker nam je to razlagal. Jaz mu nisem verjela. On je rekel, ni fiksno. Če si ti enkrat v demokracije, se ga še zdaj spomnim, ko je to razlagal. Ni nujno, da ne boš padel nazaj. Ker gre okoli, gre. Vse te faze družbenih ureditev. In ko sem jaz nisem, nisem razumela, zakaj Hitler je bil izvoljen demokratično. In kako pa cela Nemčija šla v vojno. Razumeš, ko pa zdaj gledam, ali pa rečeš itak, tako da zdaj v Sloveniji ali pa v Evropi tudi, ali pa to, ko smo videli, kaj se je dogajalo v zunanjih državah, je zelo jasen pokazatelj, da ko so prehodi iz ene paradigme, bi človek rekel drugo, ti prekuci, ne, da so stvari tako krhke, da so plošče tektonske, tako se premikajo v dnu, da se nam lahko vse zgodi. Jaz se spomnim, kako je ta pandemija nas... Ena taka izkušnja enega leta in pol, ko je tako, mislim, to te tako v dnu, te tako premakne, vse stabilnost, vse kako naj bi bila prihodnost, kako, da ti dejansko zamenjaš čip. Ker če smo tako navajeni na udobje, če smo tako komfortni coni, če je toliko tega konzumizma, ker jaz, ali to čokolado, ali to milko, ko si ti v tej fazi,
Pa ti sploh ne razumeš, da 80% ljudi ni tako in da ti boš to zgubil. Ti si zadnjič govorila o spremembi dobe, o prekucih, ampak takrat je ostalo nekako nedorečeno, kaj je zdaj po tvojem ta nova doba. Tudi papež je v zadnjem letu ali pa še večkrat povedal, da ne živimo samo v dobi sprememb, ampak živimo v spremembi dobe. Kaj je po tvoje zdaj ta nova doba? Ker meni se zdi, da res tudi prihaja ena nova doba, ampak da za njo softvera nimamo še. Naš šolski sistem, naše družine, naši starši nas niso na to dobo pripravljeni. Ja, jaz si zdi, kar rečem, digitalna era. Ki jo je COVID še dodatno pospešil. Jaz mislim, da COVID spada v digitalno ero. Veš? Je del, je eden od elementov. Po moje, ta mali naši že razumejo, da ni več v smislu tako, kako smo bili mi navajeni. Ok, zdaj končam srednjo, zdaj bom šla na fak šest let, potem bom verjetno dobila dobro službo in tako. Recimo, ta način razmišljanja po moje oni nimajo. Oni so izkusili, da danes rečejo, da se začenjajo dvigati primeri in da potem jutri država reče, je lockdown, je karantena. Veliko več negotovosti, ne? Veliko več stvari se lahko Jaz ne vem, če je to za njih negotovost. Mhm. Oni že živijo negotovost. Zakaj? Mi smo vedeli, pač mama in tata sta se poročila in to. Oni, ne vem, če oni tako doživljajo kot mi, da je to negotovo. Oni samo vejo, tisti Love and Monsters mi je Gabriel rekel, ne gledam, da smo mi pod zemljo, kar zgori so pošasti, ki jih odrasli ne obvladajo. Jaz mislim, da je to razlika. Za njih, mi za nas starši tata, je bil buki batina. On, če sem z njim, sem varna. On me zvlekel v jamo, ni imel, ne vem kaj, me je moral pustiti z enim drugim. Jaz nisem se bala 3 ure biti v temi, ker sem vedela, da tata nekje rije dol po nekih jamah, kaj je bil tata. Medtem ko zdaj najstnik ali pa tudi vse te serije, ki gledaš mladostniške, ne, avtoritete niso ko situaciji. Ne znajo, ne vejo in uhaja iz rok. To pomeni, da mlajše generacije nimajo več tega, da avtoriteta starejši je modrost in jaz lahko zaupam, da me bo pošlihtal. On mora se sam, zato pa zdaj mlajše generacije, srednješolci ali pa mlajši, oni so že pravi, jaz bom prodal to, jaz se bom naučil to, nimajo več ideje, da bom jaz 6 let študiral, jaz rajši začnem zdaj nekaj praktičnega, da bom potem lahko v miru si vmes zaslužil, potem bom pa mogoče še kaj na 2 leti študiral in tako naprej. Oni so se že prilagoditi in oni ne doživljajo tega, razumeš, kakor mi to pa zdaj negotovost. Ker oni nimajo gotovosti, ker mama in ata se bosta skoraj sigurno ločila. Wow. Zakaj pa digitalna? Zato, ker je pa en fenomen, zdaj sem prvič doživela virtual reality. Prvič v življenju sem čist prevzeta, razumem, sem morala sekati neke kocke rdeče in plave. A z očali, ali? Ja. Z VR očali. Ja. In sem bila tako, mislim, že tako, jaz se spomnim, ko sem prvič šla, ko so mi ta male moje sestre, to so mi vse mlajše, ko so mi kazali, kako funkcionira Bluetooth, jaz se spomnim, ko sem res fascinirana. Ne? Ko si ti v Venezueli in imaš WhatsApp in je zaston, ko imaš Wi-Fi, in moja mama, razumeš, seda na video in klepetava in sva zdaj bolj na tekočem, kukar pa preko sem bila v Sloveniji in sem ja toliko dela, da jo nisem imala časa niti poklicati, niti obiskati. Kako ta občutek, da je digitalna resničnost, moj odnos do mojega mobiteljčka, ne, inteligentnega telefona, moj odnos do Googla, moj odnos do iskanja in pa naša povezava, da jaz zdaj napišem, jaz se spomnim, da smo v Venezueli, zdaj sem bila v Sloveniji, v Venezueli smo rihtali konzularni dan, čestitam našim konzulom, ko so naredili enkratno delo, ponosna. Ampak ena je bila na enem otoku Margariti, jaz sem bila v Sloveniji, ta naš konzularni gospod je bil pa v Karakasu. In smo se mi zmenili, kje se bojo našli. Še zmeri sem v šoku, ne? Ta način razmišljanja, da je vse tle, da je vse vas in da smo priklopljeni na en oblak, ki je ena kultura dejansko. Ti govoriš, da je o tej digitalni dobi kot o dobi priložnosti, kot o dobi dobrega, ne? Ampak vsaka taka tehnološka inovacija potegne za sabo tudi neke težke stvari, ki jih moramo kot kultura še predelati. Ne? Jaz ne moram reči, da je ena obdobje, da bi bilo samo dobro ali pa samo slabo. Jaz ne moram tako razmišljati o zgodovini. Zgodovina človeštva pripada božji o ekonomiji, se reče po teološko, ne, božji zgodbi. In zmeri je seme in je pleve. To jaz ne vem, jaz to imam take bolj ortodoksne poglede na stvari. Jaz ne moram reči, da je zadnje obdobje krščanske družbe bilo samo pozitivno ali pa samo dobro.
ker ni bilo. Tudi, recimo, ko se je zgodil zadnji prekuc, ko je bila Angela, ki nas je ustanovila, mislim, da smo se zadnjič pogovarjala, ne? Da je bilo tisto obdobje samo dobro, pa samo slabo. Jaz tako ne morem gledati. Uh-huh. So pa, tako kar ti praviš, čutim pa, da si, ja, so novi izzivi in kar je digitalna doba drugačna od prejšnjih prekucev, bi jaz šele rekla je, da prej si imel starejše modre osebe in si jim zaupal, ker so bili oni vir znanja, razumevanja stvari. Starci so ti razlagali stvari. To je bilo pa vsa stoletja, z razliko od zdaj. Zdaj, ker smo v digitalni dobi, ta mali bolj obvlada in ker je tega toliko povsod, tudi za parking plačati, moraš ti poznati te stvari. Da potem je ta malmu zelo težko razumeti, da ti pa si kompetenten. Od tega najnega pogovora do zdaj sva postavila temelj, da prihaja nova doba, ki bi lahko rekla digitalna doba, ki je doba mreže, ne več doba hierarhij in zaradi te mreže avtoritet pravzaprav skoraj da nimamo. Nimamo več skoraj prav in narobe, nimamo več nekih inštitucij. Softvera za to novo dobo veliko krat še nimamo. Se mi zdi, da so tudi s tem, ko smo veliko bolj širše povezani, so tudi naše naloge, naša pričakovanja do samih sebe skozi večja. Z mnogimi ljudmi se srečujem, ki ne, bom z grdo besedo rekel, shendlajo oziroma ne zmorejo svojih stvari narediti. Ne? Bodi konkreten. Naprimer, starši v odnosu do otrok bi morali delati to, pa to, pa to, pa to, pa nam ne rad. Potem v svojih službah bi mogli to, pa to, pa to. Potem smo še pripadniki nekih drugih skupnosti, recimo župnije, društva in tako naprej in pol se jezimo drug na drugega, ker ta ni upravo te naloge, tist ni upravo te naloge, pa smo si vsi obljubili, da bomo. Ne? V resnici gre verjetno za časovni, da ne znamo upravljati svojim časom, da si ne znamo postavljati prioritet, da ne znamo v tej novi dobi, ki je doba polna informacij, kaj vse bi lahko, a ne? Nisi več samo v svoji vasi, po celem svetu vidiš lahko priložnost in imaš veliki idej, kaj vse bi lahko, ampak narediš pa pol zelo malo. Ne? Kako ti gledaš na to postavljanje prioritet ali pa organiziranje svojega časa? Kako se znajdi v tej novi dobi priložnosti po celem svetu? Zdaj, če govorimo recimo od zakoncev, ne? Da, veš, mislim, da ste vi najbolj na udaru. Ker mi, da to tisti, ki imamo družine, več čutimo kot tisti, ki jih nimate, ali kaj? Škaj, mi imamo privilegije, recimo samostanih, ne? Da naša samostanska struktura ti vse eno, da mogoče ja, ti lahko poskrbiš za svoj popek veselo, veš? Mislim, ti ne prije do mesa toliko. A veš, ti imaš pa 4 otroke, pa tam ne moš noč. Ker če ti ene cuka, te drugi kliče, te tretji joče, četrti je padel, mislim, je pika. Mi pa imamo, ja, klauzuro, ne, mi pa imamo distanco. In župniki tudi, si smo vsi zaposleni, to smo ni dvoma, ampak hočem reči, kaj gre za eksistencialno, ko ti ne pripadaš sam sebi. Tudi se mi zdi, da duhovniki imajo neko kontrolo na svojem življenjem, on odloča, kam bo šel ali ne. Ni otroka tam, ki zboli. Ti misliš, da so otroci tista stvar, ki najbolj zasede? Jaz samo pravim, da je, katero skupino gledava, ko ti rečeš prezaposleni. Zato, ker recimo, če gledava na starše, ki ima ta mičkane otroke, 4, 6, 8, ne, vidva se morata odločiti in pika. Smo videli v pandemiji in nismo vozili otrok na delavnice. Smo bili doma, 24 ur na dan. In smo videli, kakšna je bila kvaliteta skupnega življenja. In potem smo spet začeli voziti. Prioritete so, ko rečeš... Okus enega in okus drugega imamo in zdaj se lahko zbira, ker... Prej, ko smo imeli samo okus helikopterskih staršev. Prej si vedno moral voziti jih. Ker tvoji otroci morajo biti čim več na čim več aktivnostih. Pa rojstnih dnevih pa to. Zdaj pa imaš okus s pandemijo in vsak zakon se mora, mislim, zakonski par se mora odločiti, kakšne so prioritete. Kaj nam da življenje, kaj nam da, da znotraj tega dneva živimo kolikor tolik in kaj ne. In druga stvar, ki se mora pač par odločiti je, kakšne so naše pričakovanja. Ali mi hočemo imeti vse spucano, ali mi hočemo biti ves čas na potovanjih, ali mi hočemo imeti samo neke specialitete, pa neko biohrano, ali je naše družinsko življenje, naše pričakovanje, da mi znamo guštirati, se reče po kraško, normalne, preprosto, domače, easy verzije, pika. Ko pazuješ družine okrog sebe, se znajo to odločati, ali jih vidiš, da so razpeti med tem? Jaz vidim vse živo.
Tam, kam pričakujem, da bom videla kaj zdravega, vidim, da je popolnoma zblojeno. Tam, kam mislim, tle so pa po mojem vsi. Razumeš, ker se jih spomnim, ko sta bila mlada, ona dva. Pridem, če sem vsa šokirana, rečem, ja, kako sta se pa videla, da odločila. Ja, ker sva opazovala in sva videla, da to deluje. In tako naprej in tako naprej. Ampak je pa res, da če si ti navajen poslušati novice in ti vsak dan poslušaš po pol ure radio ali pa televizijo ali pa imaš odprto televizijo, je to tako negativno toksična zadeva, da to ti potem začenja spreminjati tvoj wired možgane. A razumeš, če si ti združiš z ljudmi, ker non-stop samo šimfajo slovensko sceno in naš narod in vse in itak te boš tudi ti počasi začel tuliti in tako naprej in tako naprej. Ampak se namakaš, ne, v tej vodi. In se namakaš. Če pa zdaj gledamo recimo pri nas v samostanu, mi se tudi moramo odločiti, ali smo prezaposlene, ali smo ukrcane, ali smo... Zakaj? Zato, ker ta pričakovanje, da bom jaz na vse odgovoru, pa čez dan non-stop dirkov, pa ne imel nobenega miru, pa ne imel prioritete, ki je številka ena zame, da jaz imam meditacijo, da imamo mi hvalnice večernice, da smo mi skupaj enkrat na dan, ker se rabimo videti, se rabimo sklepetati, se rabimo nasvehecati. In da vse ostalo se bo dalo na svoje mesto, ko jaz imam te stvari jasne. Mm. Kaj tvori tist železni repertoar dneva, ki more biti? Ki more biti. In imamo družine, ki ima premalo tega železnega repertoarja, ali pa posameznike, ne? In imamo tiste, ki ima preveč, ne? Ki si cel dan da v železni repertoar in pol ni več. In potem ni nobene spontanosti, ni nobenega veselja, prostora ni nobena prostora za kaos, za uno ja. Nič, ker je samo štanc. Ne? Tako, ja. Ampak kaj pravim? Jaz zmeri pravim, da glede na to, da smo pač ta družba, kakor smo zdaj v tej digitalnem novi eri, recimo, ne? Da so standardi zdaj tako strašno visoki za vas, kvaliteta življenja je tako visoka. Te hiše tako spucane, tako vse ti vrtovi, mislim, to sam gledaš, ne? To, evo, to je mogoče to, kar sem te prej spraševal, ne? Mislim, ne sfolgaš vsega, ne? Ne sfolgaš vsega. Ampak recimo, da ti vidva, kako sta se odločila za prioritete, jaz ne vidim možnosti, ker ni recepta. Jaz edino, kar vidim, je mir, ki da Božja beseda. Jaz ne znam drugače. Zakaj? Božja beseda mi da moč, mi da mir, mi da luč, zato da zdržim domašo v nedeljo. In da potem se združim v Evharistiji z Jezusom. Se pravi, iskanje miru na nek. Kaj mi pomaga živeti danes, sprejeti realnost moje familije, mojega sina, moje tašče, moje službe, danes pogovora z Andrejo? To je realnost. In kako pustiti Božji besedi, da se mi zgodite, te jaz prepoznam, da to je to. In da to je veselje, da to je mir, da to je to, kar je naredil radost, veselje, radost ljubezni. Papež, ko začne z onim psalmom na začetku biti par mizi, sedeti par mizi je že lepo. Boš ti videla, oni se packa, ona dva se skregata, oni kriči, oni noč, oni gleda mobitel, to ni nobene romantike. Jaz mislim, da to, kar je zdaj zahtevno za vas, za nas sestre ali pa za duhovnike, je pustiti te stare koncepte, kaj je idealno, kaj je popolno, kako naj bi bilo, ker to je popolna zguba časa, če mene vprašaš. Se pravi, si jih moramo zbrisati iz našega softvera te idealne slike. Vršt ven in tudi, mislim, če bereš eno revijo, ko non-stop nabiva te idealne nasmejane in to razumeš brez veze, ker to ni res. In potem z ženo ali pa jaz z mojimi sestrami ali pa duhovniki v svojih občestvih duhovniških najti hrano, najti tisto moč in to je Božja beseda. Da mi bo danes pomagala prepoznati dan, prepoznati, kje je gospod bil, kje je bila gospodova moč, kje se je on razodel, kje mi je naredil čudež, kako sem jaz odgovorila na to besedo, da potem začnem jaz pri teh drobnih mičkanih zmagah, pri teh drobnih mičkanih darilčkih, pri teh drobnih nežnostih, pravi papež Frančišek stalno, vsak danih, začeti uživati in se zahvaljevati in se čuditi. Ne pa stalno, kaj ni, kako ni, ono je to, zdaj sem poslušal unga predsednika, razumeš, in se potem toksično potem, ne mislim, in to jaz mislim, da je Božje kraljestvo. In to jaz mislim, da je to, kar je evangelij, jaz mislim to, kar je Jezus sredi med nami. Ne nekaj idealnega, nekaj vse pošlihtanga, nekaj vse, kaj tako mora biti in sem vse izpolnila, pač pa danes, današnja dinamika in rečemo, ok, ne bomo šli, pika. Videti, kje so danes darila zame na mizi pripravljena, ne? Kaj je pa danes tisto, kar lahko odvijem, kar mi je dano. V zvezi s tem me je pa ravno v zadnjem letu zelo močno nagovoril psalem 23, ki govori o tem, da je gospod moj pastir in da je on tisti, ki mi daje, ki pogrinja mizo, ki mazili mojo glavo, ki polni mojo čašo. Ne? In ni
uresničevanje lastnih ciljev, ki sem si jih zadal na prvem mestu, ampak je na prvem mestu videti, kaj je okrog mene, kaj ponuja ta pašnik, ta zelena trava. Tako da bi zdaj predlagal, da ga poslušava, pa potem pokomentirava. Psalm 23. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Na zelenih pašnikih mi daje ležišče, k vodam počitka me vodi, mojo dušo poživlja, vodi me po pravih stezah zaradi svojega imena. Tudi če bi hodil po globeli smrtne sence, se ne bojim hudega, ker si ti z menoj. Tvoja palica in tvoja opora, ti me tolažita. Pred mano pogrinjaš mizo v pričo mojih nasprotnikov. Z oljem mi maziliš glavo, moja čaša je prepolna. Le dobrota in milina me bosta spremljali vse dni mojega življenja. Prebival bom v hiši Gospodovi vse dni življenja. Kaj te nagovarja? Jaz sem tako neskončno hvaležna, da vsi, ki poslušate, lahko čutite, kako Sveti Duh nagovarja Mateja preko Božje besede. Kako Sveti Duh se premika, žgečka po Božja Andreju v tem trenutku. To je to. Jaz mislim, da je to to. Ko je ena beseda, ki si jo stokrat slišal, ti da moč ali pa ti da tolažbo ali pa ti da luč v tistem tunelu, ne? Ko sva se v 9. epizodi pogovarjala o pomenu Božje besede, si rekla, da to ni samo literatura, ne? Ampak da je to nekaj več, ne? Nekaj drugega. Takrat sem jaz mislim, da ravno bil v prvem s tem svojem eksodusu, ravno tam en 10. 15. dan je mogel biti, ko sem potem začel na podlagi tega prav dnevno brati Božjo besedo. Kakšna je tvoja izkušnja, da sploh greš v to, če nimaš samostanske strukture? Pa kako, pol, ko si že se spravil, spravljah poslušati Božjo besedo, v kakšno držo se dati, da ti to daje moč za čez dan? Jaz mislim, da prvi korak je razumeti in se znati in artikulirati, da če si ti si želel žrtvovati 3 minutke tvojega gorečega grma z mano, zato da smo slišali, da sva oba slišala, da so vsi poslušalci poslušali 23. psalem, da to ne more biti Matej, da to sta vidva plesala s Svetim Duhom, da to Sveti Duh v tebi, da prvič in prvič, da tako zelo te je hrano s tem psalmom, da si ga želel, da tudi jaz ga poslušam, da se o tem pogovarjamo, da ti živiš ta psalem, da se je tebi zgodila beseda. Meni se zdi, da je to prvo. Se pravi, da ni tako zelo pomembno, da vsak dan, ampak da imaš svoje, bom rekel, narekovajih goreče grme v Svetem pismu, ki se jih večkrat spominjaš. Ne, pač pa da prvo detektiraš, da nisi bil to ti. To je ključno. To nisi bil ti. Da ti, ko se je zgodila beseda tebi... Je bila dvojina, ne? Da je bila dvojina. Jaz mislim, da je to prvi korak. Da Božja beseda ni literatura, da ni nauz, kako bi ti moral... Ni priročnik. Ni priročnik, kaj bi ti moral danes narediti. Ni intelektualni izziv, da boš ti razumel, ker ko boš enkrat razumel, boš to tudi delal. To ni res. To je naša... Ampak je kaj, bližje temu, ko prideš domov, pa si z ženo date ljubčka. Da detektiraš, da je dvojina, da v tem trenutku, ko te tebe tisti detalj, ko je rekel, na sočne pašnike, da ti sočni pašniki so v tebi zbudili ta okus bogatstva Boga v odnosu do tebe, da ti prepoznaš, da je to delovanje Svetega Duha v tem trenutku v tebi. Da nisi samo ti, ki je spil eno... energy drink, tako. Ampak da sta dve osebi tukaj, da nista oseba plus knjiga. Ne samo to, pač pa, da je Sveti Duh poskrbel, da je prišel 23. psalem pod tvoje roke, da je on hod. Da je to z namenom, da to ni bilo... Da to nisi ti, da duhovno življenje nisi ti, da napori želje, da bi ti danes bil, ne, nisi ti. Številka ena je, da smo mi pasivni v vse, kar je duhovnega, je delovanje Svetega Duha v nas. Vse, kar je duhovnega, je delovanje. Oni trije so aktivni. Mi smo ženska, mi smo duša v odnosu do Svete Trojice. Ena provokacija za te. Aha, no, Matej, končno. Zdaj si se končno zbudila. Končno, vidim, Matej, da paš vsega. Drug za drugega to govoriva. Na vseh področjih nas fopajo, da moramo biti proaktivni. V vzgoji moramo biti proaktivni.
pri ustni higieni moramo biti proaktivni. V fitnessu, športu moramo biti proaktivni. Čisto vsi strokovnjaki nam govorijo na vseh možnih področjih, da moramo intentionally, zavestno delati odločitve in se jih pol držati. Če hočeš imeti lep vrt, moraš biti proaktiven na vrtu. Če hočeš, da bo stanovanje spucano, moraš narediti sistem pucanja stanovanja v svoji družini, da ne boš vsega sam delal. Če hočeš imeti zdravo kosilo vsak dan, moraš imeti sistem nabavljanja, kuhanja, kje boš nabavljal, kako boš kuhal, koliko časa ti boš dal. Ja. Ti pa zdaj govoriš, da obstaja pa eno področje življenja, če sem te prav razumel, ali vsa področja, tega nisem štekl, kjer pa ni treba biti proaktiven. Ne vem, če sva se prav razumela. Ti hočeš osvojiti tvojo Simono, preko sta bila poročena, ne? In si bil proaktiven. Ne, preden si se poročil. Preden, okay. Preden si se poročil, si se to odločil. Ti si to pokraško rekla. Ja, se opročujem. Ti si se odločil, da boš proaktiven do Simone. Okay. In si vse zrihtal in je rekel, da ja, da gresta. Okay. In si se potem zrihtal in si zrihtal tam in si točno vedel, kakšen plan in tako. Ampak ko sta enkrat vidva hodila drug ob drugom, to je bilo še prej, ne, preden sta hodila, kako se bo izcimil Randi? A je bilo pod tvojo kontrolo ali ne? Si bil aktiven v smislu, da si se zanimal, da si se pogovarjal in tako, ampak a si imel lahko kontrolo, kako se bo to srečanje išlo? Ne, to je dar, to je ples. Ne? No, tako. Tle se nanašam na pasivnost. Kaj si rekel? Ko je enkrat Božja beseda, kako naj potem jaz konkretno v dnevu naredim, da bo ta Božja beseda? Ja, aha, ti, okay, to si se, okay. A bo šlo? To pomeni, da ti moraš biti proaktiven, da ti moraš se odločiti in je žlej Simona. Jaz sem se odločil zaradi Exodus recimo zdaj, ne? To pomeni, Exodus, naša skupina ima tak ritem. Jaz zjutraj, ko se zbudim, prvo midva, potem pa imam jaz preberem Božjo besedo in pika. To si ti proaktiven. Ko pa ti enkrat bereš Božjo besedo, pa se ti daš v mood, passive mood, ženska pasivnost. To, kar smo mi, ki sprejemamo noto. Ja, to si zadnjič govorila o plesavcu, ki vodi in tako. O plesavki, ki tudi pleše, ampak ne vodi. Zato je tako pomembno, da ti, ko rečeš, če se tebe dotakne psalem 23, je prvi korak za to, da bo ta Božja beseda, ki se ti je zgodila, da bo tebe filela čez cel dan, je ključno, da ti razumeš in prepoznaš in daš slavo tistmu, ki dejansko je naredil, da se ti je zgodila. In to je Sveti Duh, to je Jezus, ki je beseda, to je nebeški oče, ki je lahko trojica, jaz ne vem, ali pa kakšen svetnik, ki si mu rekel, lej, te dni sem obupen, dej mi pomaga, jaz ne moram sam. A sem te prav razumel? Reci. Dokler ti ne prideš do točke branja Božje besede, moraš biti proaktiven, da si to umestiš v tvoj zafilan urnik za vsem. Ker hudič bo vse naredil, da ne bo. Ja. Ko pa enkrat si rezerviral tistih 15 častiš, minut. Ja, častiš. Takrat pa plešeš kot nevesta, ne kot ženin, oziroma kot plesavka, ne kot plesalec. Tako. Zakaj? Da se te zgodi beseda in, ja. da seme pade in začne poganjati, je to pa Božje delo, je pa Božja preobrazba, je to, kar se dogaja v našem spreobrnjenju. Odrešujete Jezus. To ni naš biznis. Ampak on vedno želi, da si proaktiven, ko kar ti pravaš, ker reče, kaj želiš. Ne? Če vidiš ti v angelih, vedno vpraša, kaj želiš, kaj hočeš, da ti storim. On vedno hoče, da ti veš, kaj rabiš. To ne pomeni, da ti bo on dal v to smer. Ampak on ve, da če ti ne želiš, on ne more nič narediti s tabo. Zato ne moš ti kar nekaj nasplošno. Tudi ko greš brat in veš, zjutraj preden, ko si v avtu, si daš Božjo besedo recimo in točno veš, da zdaj si tako te včeraj tisto prizadelo, da nisi mogel sprocesirati, nisi mogel zaspati, da si se zbudil, prva stvar je bilo tisto. Ti rabiš mu povedati, lej, sem se včeraj me tako zaklalo tista zadeva s tisto osebo, da se ne morem in se ne morem, ven me boli, me je rano. In bereš Božjo besedo. To ne pomeni, da bo on zdaj z Božjo besedo tebe ozdravil. Ampak ti si njemu dal koordinate. Šel si v odnos, ne? Tako. Da on ve, da ti misliš resno. Da ti se ne igraš z njim. Da ti ga vzameš za res. A sem bila zadosti jasna? Ja, to si celo za starega matematika in računalničar, mislim, da dovolj dobro morala jaz to bolj po računalniški jezik uporabljati. In če mi dovoliš sam še zaključiti, enkrat, ko ti je prvi korak narejen, da ti prepoznaš, ti, ko imaš veliko izkušenj z Božjo besedo, boš počasi začel razlikovati
kdaj je zelo globok dotik, kdaj je beseda, ki te drži. Ti si rekel, ta psalem me zdaj drži koliko časa že? Recimo eno leto. Ja. Evo, si misliš. In ga ne izpiješ in mu ne prideš do dna in te še druge stvari in te še bolj. Zakaj? Ko je on, ko je Sveti Duh, ko je Jezus, so te stvari tako globoke, ker igrajo na drugih dimenzijah mojega eksistence, da je vedno svež studenček. Je kukar, da imaš, veš, kaj si filaš mobitelček, a veš, imaš elektriko in imaš polnilček in samo priklopiš. In te vedno nafila znova. Tako da čez dan navadno potem milina, ker naš dan je dejansko že znotraj odrešenskega načrta. On je vse tako prštimal, da smo malo zamudili, da je prišlo to, da nismo končali prej snemati z unim in tako naprej. Je že vse nekak njegova roka. Naše delo je samo prepoznavati in prositi milino, da mi pokaži, da mi razloži to. Ne v smislu molitve, ampak samo go with the flow, rečem jaz. To pomeni prepustiti se v tej dinamiki te Božje navzočnosti, ki je povsod. To je kontemplacija v akciji. Ni je ora et labora, ne, ločeno, ne, da zdaj delaš, zdaj pomoliš, ampak bi bilo bolj, da bi nekak skupi. Ne. Je kontemplacija v akciji in to dela Sveti Duh. On ti da te 3D, a veš, tridimenzionalnega, da ti prepoznaš navzočnost in potem več, ko je besede v tebi, zato ker beseda te bo pelala k zakramentom, ti moraš izpovedi. Čutaš, da moraš izpovedi. Beseda te bo vlekla k maši. Tudi med tednom enkrat bo vse probo, pa ne bo funkcioniralo in pa boš čutil zgib, da greš maši, pa še, ko si mora le, plop, se usedeš, premaši, razumeš, in se zgodi nekaj, ker to so stvari, zato zakramenti brez Božje besede so prazni, smo lahko pri zakramentih non-stop pa ni nič. Lahko pa je, če je Božja beseda, so pa zakramenti dejansko, maša je vrhunec, pika. Če živiš cel teden, Božje, to je isto vidva, a veš, kaj vajno, sej, to boste vi bolj razumeli, kot jaz. Dobro, in potem boš videl, da ko enkrat ti prepoznaš, slaviš, se zahvaljuješ, to je ključno, potem čez dan bo ta beseda ali ti splavala, ali te nahranila spet, ali pa ko boš ti z mano govoril, še ko Andreja ti posluži, veš, kaj sem tam spravljal, ne moram priti k sebi, še zdaj ne. In boš ti meni podelil ne sebe in svojo intelektualno, kaj si ti, pač pa ti boš podelil z mano to, kar Sveti Duh deluje v tebi. Meni bo šlo kar toplo, mi bo se počela sreča, bom rekla, doma sem videla danes Mateja in to je Božje kraljestvo. Ampak boš glih tak kaos imel v dnevu, glih toliko boš zmatran, doma bo ista situacija. Ne gre za to, da mi potem, razumeš, imamo vse pošlihtano in perfektno. Tega ne obstaja. On je bil 3 leta z njimi in to je bila katastrofa. Jezus, navzočnost Jezusa v mojem življenju ne pomeni, da je idealno in da vse gladko teče in da je, ampak je to, da mi kvalitetno živimo, da to, kar živimo v tem, kar smo in da prepoznavamo, kako on deluje in kako nas on preobraža. Veliko krat v dnevu kar drvimo iz ene akcije v drugo, iz enega opravila v drugo in se ne znamo vmes ustaviti. Kaj delati v tistih pauzah, kako si jih sploh zorganizirati? Koliko časa bi bile, so pri tebi dolge, recimo, če se znaš vmes ustaviti? Ali je to dejansko ob akciji tudi poteka ta kontemplacija, polka si že tok na visokem levelu, kot si ti? Ne vem, če je to visok level, veš. Jaz srečam dosti ljudi, laikov, poročenih, samskih, duhovnikov, sester, ki ni noben visok level, ampak je to stil življenja. Ni. Ker, ko daš Jezusa na prvo mesto, ko daš v center ga, navadno potem se vse postavi na svoje mesto. Ampak tvoje vprašanje, če bi mi dovolj malo provokacije, da bova mi dva čist prišla ven iz najne. Ja, običajno. Ja, pikanja in špikanja, ne? Jaz mislim za Slovenijo, ker jaz vidim, da v Venezueli je drugače, prav zaradi tega, ker so zelo v stiku s telesom. Jaz mislim, da tle telo, to je isto, kot tvoj dojenček. Zdaj, on za joga, ti ga pogledaš, se spogledaš, si moram točno veš. Aha, prevet, aha, lačen, aha, zobek. Ti si že toliko se navadil brat, neverbalno komunikacijo, da ti jih imaš preštudirane. In vesta, da je 8 verzij. Ni klonov tam. 18. 6, oprosti. Se mi zdi, da ima že, da ja, 8 vas je skupaj, 6. Številka 6. To pomeni, da jih je 6 verzij. Potem je pa 6 Simona z njenim telesom, pa ti svojim. In jaz mislim, da tvoje vprašanje, kako najti ritem in kako sprijeti in se odloči za prioritete, je
da dovolimo, vzamemo zares to, kar smo v telesu. Da je to, kar je čustvo, da je to, kar je volja, da je to, kar je razum, da je to, kar je moj plan, moj koncept in moja prepričanja. Da jaz, tako kot prej, ko smo bili navajeni, ko smo bili še na kmetiji, ko smo imeli tiste ritme, ko si bil podrejen ritmu na njivi, gozdu, sekanju drv, pršutu, pujsu, razumeš, da si ti, da zdaj, ko ni več tega, da si ti privezan na zemljo, ki ti je dala neko grounding, da zdaj vzameš zares in poslušaš. Jaz mislim, da to nam pomaga, da vzamem zares to, kar mi sporoča telo, da prepoznavam, kaj mi govori, da pa tudi poslušam, kakšne so potrebe. Ker jaz vidim, da to tudi grem z zdravnici, ona mi reče, mi predpiše, jaz pojem tableto in je. Čutim, da bi, ne, Andreja, jaz ne smem poslušati telesa, ker če bi jaz poslušala telo, bi samo spala. Čaki, dajmo še enkrat to. Ne, jaz bi samo spala. In kaj je to? Ja, to je lenoba. Čaki, dajmo še enkrat. Spala nisi tri noči, včeraj je bil šok totalni, zato ker je ta mala padla, tvoj organizem je totalno znucan. Ja, ampak ne moram zdaj spati. Zakaj ne moraš iti pred polnočjo spati? Zato, ker moram pometi, ker moram še pripraviti, ker moram... Razumeš? Kaj pomeni, ko ti začneš poslušati? Ko vzameš zares? No, ravno to je, ne? A veš, ponavadi imamo premal virov za opraviti vse, kar si pomivanje, kar si prej le rekla, ne? Saj ta srednja generacija, ki nekak najbolj posluša goreče grme, ima ponavadi... Pa ljudje mailov ne odgovarjajo po en mesec ali pa dva ali pa sploh nikoli, pa se jim jih 1500 nabere v inboxu. Premal imamo virov, da bi vse to poštimali. Ne? Potem moraš pa znižati. Večina ljudi, ki jih poznam, ima premal virov, da bi vse to poštimali. Ne? Pa tudi to je, si sem rekla. Ne? Če, recimo, če se ti odločiš in rečeš, bova se odločila, da, da bova dan začela tako in tako, ne gre za dolge količinske čase. Vi nimate dolge količinskih časov. Ampak samo rutino, majhno rutino. In samo reči, gospod, danes je tvoj dan, ampak jaz ne sfolgam. Mava pa idejo, spomni se Ignacija, zmeri konkretno področje. Ne red v tem in tem področju. Tle ne red. S vsemi šestimi je to vidva, da zdaj se ne sfolga več tisto, kar sva pri dveh imela še. In zdaj morava to midva spremeniti. Ne? To pomeni, rečeva, prosiva gospoda za modrost in rečeva, dej nama rešitev za ta in ta konkretno organizacijski problem. Ampak jaz vidim, pri meni, ki sem sestra, da sva imela z Jezusom to, da prej prednosti in to je rekel, poslušaj, dej ti mene številka ena, vse ostalo ti jaz pošlihtam. In ko jaz, ko pride v skušnjave, da ne, da je zdaj ta samomor naredil, če zdaj ne zrihtam ta hadnarja, bo konc sveta, če rečem, ne, bom dala prednost tebi, Jezus, da potem meni vse ostalo postane relativno. Bom dala prednost enkrat na mesec nama dvema, boš rekel ti Simoni, in vse ostalo potem bo šlo na svoje mesto. Bom dal enkrat na teden, bomo si prvošli družinsko katehezo in se zafuramo vsi gor in bomo cel dan bomo imeli za Boga. Najdete te enkrat centre, na mesto. Ne? Kaj je moja prioriteta? Ja. Vidim stanje, situacija, stanja je taka, nered je na tem področju, ok, deva klicati svetega duha, deva prositi, deva brati besedo. In potem ti on uči njegov način, kako živeti ta dezaster od dneva, kar jaz razumem, da ga imate. In potem, ko ti narediš ene stvari, ki so prioriteta, ki so centralne za tvoj vitalni ritem, potem vse ostale vidiš, da niso bistvene, vidiš, da te samo nažirajo, vidiš, da te samo raztreščijo, vidiš, da ne da rezultatov. In bojo odpadle. Ampak morate pa, da pade ogromno stvari. Potem pa za otroke, se mi zdi, jaz vidim pri teh družinah, je pa najboljše so pa rutine. Enkrat na teden to, enkrat na mesec to, interneta pač pol ure, mislim to pa, a veš, in vsi delati. A veš, če si toliko strmaš ta, uno, vse to veš, to vsaka pol družina si rihta te ritme. In, ampak najlepše, in to mi je meni všeč pri Frančišku, tudi pri radosti ljubezni je, da si zbiraš z glave te idealne predstave in pričakovanja in to, ker to je fake. Ni idealne družine, so samo realne, ne, ali kako že? Še recimo ona dva, ki sta bila brez madeža, če ti pogledaš malo bolj realno, a veš, Jezus pa Marija, ki sta bila oba brez, on je bil razrešenik, ona je bila brez madeža, razumeš? Evo, prvo, razumeš, ko začne, prvi dialog, kaj si nama storil?
A nista vedela, da moram. Pol je naslednjič spet, nimajo vina. Potem, pustne, ona, ja, potem ona pride, jo niti ne sprejme. Ne? Mati, žena je, kdor... Skozi neka neidealna potem, situacija. Razumeš, ne? Potem oni tam odrešuje, ona točno ve, da on odrešuje. Namesto bi rekel, mama, lej, z mano greš, zadosti. Ti si že z mano se odrešila, jaz ti trpiš bolj kot jaz. To je to. Kaj ji reče? Tvoj sin, glej, tvoja mati. Ko češ, Marija, dajmo, gremo dalje. Zdaj bom umrl, ti pa pedi naprej drsej s temi trontli. Razumeš? Ona dva, ki sta bila perfektna. Mislim, to ni dvoma. In kako boš potem pa ti od nas, ki smo učenci, ki smo 72 učencev, ki smo niti učenci, razumeš, ki smo prišli tja samo zato, da nas pozdravi. Da... To se meni zdi škoda in to sem jaz jezna. Zato morate gledati za vire zunaj, ne samo Slovenije. Mislim, ker to mi imamo to idealni, ta, na, mi smo idealni, mi smo idealna družina. Zakaj pa je to v slovenski duši, ta hrepenenje po idealni družini? Dvojina, to je dvojina. Odnosi. To je dvojina, mi tako zelo čutimo. Jaz živim z Američani, z Angleži, jaz živim z... To ne gre tako globoko dol. Ma kaj reče moja predstavlja, ma kaj bomo smeti pometali, ne? Jaz imam neki grozen problem tam, pa pridem pa rečem Brenda, ne, let's sit down and, you know, talk, because we're really in problems, ne? Ona pa da pogleda pa reče pa, what would you sweat small things? Razumeš, ker je druga psihologija. Jaz ne moram reči, da so oni trdi. Jaz ne moram reči, da so oni neobčutljivi, jaz ne moram reči, da so oni racionalni. Smo pač Bog ljubi sorto. In če je nas dal s to dvojino, nam je vse tragično, nam je vse drama, nam vse boli. In če mi si prvošmo napisati, sproži tista slikca. Kaj če bi ti bila v eni družini, ne, ena slikca, enega popolnoma nero, enega stanovanja, ona dva, ki se krega, ta mala dva, oni vas poumazan, nered, razumeš? To bi šokantno, razumeš? Zakaj? Ker ko bi ti pogledal to uno, bi rekel, evo, isto, kukor pri nas. Isto. A zdaj pa še družina, kjer jaz se odprem, da vsaj malo gledam, kako naj bi bilo, zdaj pa še tle gledam isto. Hvala ti za tole. Še zadnje vprašanje, zelo nakratko. Če bi si predstavljala življenjsko pot kot eno pustolovščino skozi puščavo ali pa skozi džunglo, katere opreme ne smemo pozabiti na tej poti? Katerega kosa upreme? Ja, če sem sama in da se mi ne zmeša od straha, je pol, je bolj božja beseda, ker če ni Jezusa tam, če ni svetega angela z mano, če ni, jaz ne preživim. Ne. In če je možno, da gre kdo z mano, mislim, da je občesto. Je pa še boljš, ne? Da molva, ker je skeri. Se pravi, rabimo so ljudi, ne? Še, je, je. Kaj ja, še bolj, ko provociram, še bolj kot božjo besedo? Jaz ne vem, kako je to. Mislim, če bi izbirala, itak, da greva dva, ker on se tudi kaj spomni, ona se tudi kaj spomni v Božji, jaz se tudi spomni v Božji, pa se je popomnavljava. Ker to itak potem pelje k zakramentom, to je popolnoma nezdružljivo. Je pa možno, da če ni Božje besede, potem pa mi zakramenti nič ne pomenijo in jih ne bom prakticirala. Jih ne bom, mislim, ker mi ni, ker so votli. Če je pa to dvoje potem občestvo, ker je nemogoče, da jaz ne bi prepovedovala čudežev, drugmu. Jaz ne moram ostati sama s tem, ker toliko Gospod dela v mojem življenju, se veš. Ja. Da ti moraš pripovedovati. Ker veš, da nisi bil ti, da se zgodi in da je on tle dejansko, da so nebesa odprta. No. Hvala, sestra Andreja, če sva v 9. epizodi govorila veliko več o tvojih gorečih grmih, sva šla zdaj stopnjo više in sva poskušala to aplicirati. Lahko rečem zdaj, ko sva ob koncu pogovora sva skušala te goreče grme aplicirati v običajno življenje ene slovenske družine, moža, žene in poskušala modrovati o tem, kako v tej novi dobi živeti in preživeti. Lepa hvala nam za povabilo in moram povedati, da ste lepi družine, mislim Slovenija. Je to nekaj najlepša. Tako da zaupajte, kako je Gospod vesel, da nas ima, da nas je ustvaril.